lete na Kulmu. Na 23. mestu je šele Karl Geiger. Zdaj imamo 19 finalistov že. Kaj pa bo pravil Ryoyu Kobayashi? 140 metrov in prvo mesto v kvalifikacijah. Rekorder planiške letalnice je Ryoyu Kobayashi. Ja, to bo dolg, dolg skok za verjetno prvo mesto. Blizu prvega mesta, 141 metrov, 22,8 točk vetrovnega odbitka, ocene pa 2x19, 2x18,5, 1x18. Nisem prepričan, da bo sedaj le premagal Timija Zajca in pa Forfanga, ki sta skupaj na prvem mestu. Tretji je Eisenbichler, potem četrti Peter Prevc in peti Jelar, šesti Domen. 1 točka in 80 sekund in sicer za 1 točko in 80 sekund pred Timijem in Nišek. Samo še dva, Granerit in pa Kubacki. Granerit tretji in drugi. Danes deseti v kvalifikacijski seriji. Granerit izvrsten. Izvrsten Granerit za prevzem vodstva in to kar krepko. 140 metrov, tudi v teh razmerah se da skočiti daleč. 17,3 vetrovnega odbitka ocene. Čeh mu je dal oceno 20, pa 3x19,5 in 1x19. Granerit bo imel lepo prednost pred finalno serijo. To je, mislim, da v tem trenutku jasno in lovil bo svojo 19. zmago v svetovnem pokalu. Med vsemi Norvežani je osvojil doslej največ zmag. 6 točk in 2 desetinki prednosti pred Kobayashijem. Timi Zajc pa zaostaja točno 8 točk za Graneridom. Sedaj pa že David Kubacki, drugi in četrti v Saporu letos. A ne, krajši je bil Kubacki. Da, po slabem skakanju v kvalifikacijah, tokrat 137 metrov in pol, vendar le bo to seveda visoka uvrstitev ocene, 2x19, 1x19,5, 2x18,5, pa kar 23 točk vetrovnega odbitka, kam se bo zavihtel Kubacki, bomo videli na 6. mesto. Granerit torej vodi po prvi seriji z lepo prednostjo 6 točk in 2 desetink pred Kobayashijem. Na 3. mestu skupaj Timi Zajc in Forfang, 5. Čofenik, 6. Kubacki, 7. Eisenbichler, 8. Peter Prevc, 9. Fetner, 10. Žiga Jelar, 12. je potem Domen Prevc, Lanišek na 14. mestu, Lovro Kos 20. Torej odlično izhodišče naših skakalcev in upajmo, da bodo v finalni seriji napredovali. 8. Finalna serija je končana. Vabim pa vas, da se čez približno 15 minut ponovno usedete pred televizijo in si ogledate tekmovalcev do konca. Domen Prevc bo najmanj 8. Tu pa Markus Eisenbichler. 7 točk in 6 desetink je imel prednosti. Ja, mislim, da okrog 140 metrov, 139 metrov in pol, 21,7 vetrovnega odbitka, ocene med 18,5, 4x1x19. Eisenbichler bi lahko sedaj le prevzel vodstvo. Tako visoko že dolgo ni bil letos v Zakopanih na 6. mestu. No, kam se bo zavihtel Eisenbichler? Ja, prehitel je Domna Prevca za 7 točk in desetinko. Eisenbichler Zajc na 8. mestu. Sedaj je Domen Prevc tisti, ki kani na stopničke za zmagovalce. Eisenbichler vodi pred Domnom in Forfangom. 4. Peter, 7. Lanišek in 8. Zajc. Samo še Ryoyu Kobayashi in Granerit sta tule.
7 točk prednosti ima Ryoyo Kobayashi pred Eisenbichlerjem. Ryoyo Kobayashi pa zanesljivo, mislim da čez 140, 143 metrov in nov vodeči je Ryoyo Kobayashi. 15 točk vetrovnega odbitka pa 3/20 je dobil. Vse čestitke Ryoyo, ki je na pragu nove zmage. Dvakrat ocena 19,5, trikrat 20 zasluženo. Ali bo to njegova 29. zmaga v svetovnem pokalu? Izjemen odskok Ryoyoja. Po petkovi zmagi se mu odpirajo sedaj vrata do nove. Ryoyo vodi, Eisenbichler drugi, Domen Prevc na tretje mesto. Peti Peter Prevc, osmi Lenišek, deveti Timi. Štirje slovenski tekmovalci bodo med najboljšo deseterico. Sedaj pa odločitev. Halvor Egner Granerič, 6.2 prednosti pred Kobayashijem ima. V prvi seriji 140 metrov. Granerič je bil že tretji in drugi v Saporu. Ali bo sedaj dosegel še zmago? To bi bila njegova 19. Med vsemi Norvežani doslej v svetovnem pokalu ima Granerič največ zmag. Sicer pa v Saporu Jekelse in Norveška že petkrat na najvišji stopnički. Ja, sedaj so predobre razmere. Zelena luč Granerudu. Potrebuje 144 metrov in pol za prevzem vodstva. Visoka krivulja Granerida, premalo je! Kobayashi je zmagovalec današnje tekme. Ryoyo Kobayashi 136 metrov in pol. Halvor Egner Granerič 20 točk vetrovnega odbitka, ocene 3x19,5, 2x19. To pomeni, da bo Granerič verjetno drugi na današnji tekmi. Domen Prevc pa bo končal tik pod stopničkami za zmagovalce, kar je odličen, odličen dosežek. Čakam na končno oceno Granerida, verjetno bomo videli modrinčka, kot je to sedaj že kar v navadi pri zadnjih skokih. Granerid pa je, kot kaže, zapravil ponovno ogromno prednost po prvi seriji. Tako je, drugi je Granerid. Prvi Ryoyo Kobayashi, 12 točk pred Graneridom, tretji Eisenbichler, četrti Domen Prevc, šesti Peter Prevc, deveti Lenišek, deseti Timi Zajc. Kos je končal na 16. mestu, torej izvrsten ekipen uspeh. Končno na stopnicah, na stopničkah tudi Nemci. Zadovoljen tudi Forfang, ki je končal tekmo na 5. mestu. V svetovnem pokalu se je Granerič približal Kubackemu, kajti Kubacki je danes dobil samo 24 točk, Granerič pa 80. Lanišek bo ostal na tretjem mestu, kajti včerajšnji zmagovalec, Avstrijec Kraft, je končal tekmo kje na 18. mestu. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, Saporo 2023 je končan, za slovensko skakanje na koncu vendarle res odlični rezultati, ekipen uspeh in seveda veseli nas in me predvsem, da je Domen Prevc, da se je vrnil v vsej svoji veličini s četrtim mestom in tako lahko zremo zelo, zelo optimistično na naslednje tekme, že na polete na Kulmu prihodnji vikend. Lep pozdrav in pa nasvidenje.